dobrodošli na nocojšnji koncert. U veliko veselje mi je da občasno lahko imamo to čast, da so med nami tudi glasbeniki iz Slovenske filharmonije. In tokrat gostimo pihalni kvintet Levantes in člani tega kvinteta so vsi člani Simfoničnega orkestra Slovenske filharmonije. Upam, da bo še veliko takih sodelovanj, sam je to za nas en velik doprinos in obogatitev. In tako da upam, da bo tudi vam en prijeten večer. Po drugi skladbi boste lahko prisluhnili partiti Vladimirja Lovca. Tudi ta koncert spada v cikel različnih dogodkov, ki smo jih organizirali prav počastitev 100. obletnice Vladimirja Lovca. Lepo poslušanje in našim nastopajočim pa želim lep koncert. Hvala. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.